Ćao. Hvala, da ste se nama pridružili v novem podkastu, prvem v novem letu. Tokrat bova z Romanom predstavila zgodbo ločene ženske, imenovala jo bova Nastasija. Stara je okrog 45 let in ima tudi po ločitvi težave v odnosih z moškimi, ne ravno v seksualnosti, pač pa v partnerskih odnosih. Če ste novi tukaj, z Romanom obdelujeva različne teme skozi psihoanalizo, kot so na primer partnerski odnosi, seksualnost, sanje in duševne motnje. Če so vam te vsebine všeč, se naročite na ta kanal s klikom na naroči se in nato še na zvonček, kjer vklopite vsa obvestila. Všečkajte tale video in pustite kakšen komentar ali pa vprašanje za Romana. Podporo pa nama lahko izkažete tudi z donacijo prek PayPala. Link za donacijo imate spodaj v opisu tega videa. V pripravo teh vsebin gre precej časa, zato sva hvaležna vsake vaše donacije. In če nama donirate vsaj 30 evrov, dobite v zahvalo majico Vodebologija. Zdaj pa kar začniva z današnjo temo. Roman in Nastasija sta se po krajši telefonski komunikaciji dogovorila za pogovor po Zoomu. Roman, glede na to, da si se le ti pogovarjal z Nastasijo, jaz sem kasneje sicer preposlušala tale vajin posnetek, bi bilo prav, da uvodoma razložiš nekaj stvari. Ja, narava problema, ki ga je izpostavila Nastasija, je pač taka, da imam samo eno plat medalje. Se pravi, involvirani so moški, pač več moških partnerjev, s katerimi nekaj želela imeti, pa se ni šlo, plus mož, bivši mož, posredno dva njuna otroka, skratka njeno videnje njenega življenja, njenih odnosov, njenih zapletov je subjektivno videnje. In tudi moje videnje je sicer subjektivno, ampak jaz imam neka znanja, vem, kako duševnost deluje, ampak v celi zgodbi nimam druge plati medalje. Se pravi, moške verzije, videnja odnosa, pa zapletov, tako da bom jaz pri svojih sodbah delal neko napako v sklepanju, oziroma tvegal, v statistiki se reče, napaka alfa. Ko jaz z neko suverenostjo sicer nekaj trdim, ampak nisem zdaj Bog, da bi zadev vso resnico, ker pač nimam druge platine medalje, da bi moški meni povedal, kako pa on vidi ta odnos. Ker namreč jaz, ko terapiram pare, mi ženska nekaj pove, potem pa drug dan ali pa po 2 urah pogovarjanja žensko pride moški radikalno drugače. Vidi njun odnos. Potem moram pa jaz videti, kje je kdo, rekel, pristranski, kako so na delu racionalizacije. In tale Nastasija je, po mojem videnju, tudi pač polna nekih racionalizacij oziroma subjektivnih videnj. Ona je meni posredovala ta osnovni življenjepis, torej detajle iz primarne družine mi je navedla, potem je opredelila problem tukaj sedaj v njenem življenju, kakšen je. Ona je prišla k meni tako rekoč na svetovanje, na pobudo kolegov oziroma kolega. Zdaj, če me kolega pozna, potem je tako malo sadistično rekel, češ, pet hodepu, naj ti on pove, kaj je narobe s tabo, zakaj se ti dogaja to, kar se ti dogaja z moškimi. Ampak kaj pa vodeb pravi, se pa tako že malo tudi ve, da jaz navadno hitro prepoznam tudi kakšno falično žensko, ki zasmeti po odnosu. V odnosu ni vselej pol krivde. Včasih je en kriv, včasih drug, včasih pa oba. In zdaj, če kolega namigne, češ, pejt k vodepu, ti bo povedal, kje si ti zdaj tukaj malo, kako bi rekel, spotaknjena. Ona celo ve, da je spotaknjena s svojim otroštvom, ker je delo na sebi že opravljala. Tale najna, bi rekel, komunikacija po Zoomu, pa tudi po e-mailu, deluje kot neka paradigma, tam nekih zaupnih besed. Tako sem jaz to dojel. In moram reči, da zadeva je bila meni po 35 minutih pogovarjanja, torej samo en tisti Zoom, ki je sicer 40 minut dolg, 35 minut sva se pogovarjala in zadeva je bila meni toliko jasna,
potem je pa še nek škrat zasmetil, tako da nisva v 2 delih se pogovarjala, ampak samo 35 minut pogovarjanja, plus ta življenjepis. Nisem drezal v seksualnost, ne, se pravi, največje diagnostično sredstvo teh odnosov med spoloma je tudi obnašanje seksualnosti. Enigma je ženska seksualnost, v to smer pač nisem drezal, ne da ni bilo časa, ampak se mi zdi, da ni bilo toliko pomembno, čeprav če bi šel v detajle, bi moral vprašati, kakšno fantazijo ima, kako se obnaša pohota, ne, v kakšnih kontekstih, v katero smer, ampak v to smer nisva drezala, tako da jaz bom v bistvu se malo opravičil vnaprej, ker malo namigujem, da bom kritičen do tele Nastasije, zaradi tega, ker je imela specifično otroštvo. Ne. Zdaj bi pa jaz predlagal, da večino tistega življenjepisa, ki ga je ona zaupala meni, če ti lahko to prebereš po delih, potem pa zavrtiš te posnetke, namreč jaz sem to snemal, vse to ve, zakodiranje vse, še sama sem jo prepoznala in če bi zdaj po delih to mi slišali, si bo vsak ustvaril neko mnenje, bo zelo poučno, ne bo pa čist, v detalje, tako sva šla, ne vem, v 3-4 podcastih prej s temi prostovoljci, ki sva jih obdelala. No, Nastasija je svojo pripoved začela takole, jo kar citiram. V odnosu z moškimi se mi že nekaj časa pojavljajo situacije, ki me motijo in ovirajo pri kreiranju partnerstva. Prvi izziv je to, da ko imam določenega partnerja, ves čas čakam, da me pokliče, mi piše. Razumsko vem, da je to brez veze, ampak moje telo oziroma srce pa vedno reagira na to. Imela sem nekaj slabih izkušenj, ko je moški, s katerim sem se dobivala, kar iznenada in brez opozorila oziroma pojasnila izginil in se nikoli več ni javil. Konec citata. Boš uvodoma pokomentiral te njene besede? Torej, ona se je že toliko zverzirala, da ve, v osnovi ve, da je krivo njeno otroštvo. Ne? In zdaj ona razmišlja, kaj je smorm otroštva, ne morem spremeniti, od tukaj naprej gremo, ne? Pa probamo nekaj narediti. Zdaj ona ne ve, recimo, da se ne da prav veliko popravljati otroštva, določeni uvidi so že, dobrodošli, mogoče kaj spremenijo, kakšen mini občutek, ampak v osnovi se človeka ne da spremeniti, če je zaznamovan svojim otroštvom, na tak radikalen način, kot je tale Nastasija zaznamovana. Ne, ona je prvo, kar je izpostavila, da ima v svojih občutenjih tukaj sedaj, ko motri odnos z moškim, s temi partnerji, s katerimi naknadno po ločitvi želi neko zvezo vzpostaviti. Ona skozi govori, ne, večkrat je omenjala, da je skozi tukaj neko čakanje in nek strah. Ne. Zdaj ona ne ve, da je to čakanje v bistvu ona doživela kot deklica. V smislu, kdaj se bo oče streznil, ne, oziroma kdaj bo normalen, kdaj me bo vzljubil, kdaj me bo objel, kdaj bo prišel tak, kot si ga jaz želim. Ne. In v kontekstu tega čakanja je tudi strah. Ne. Ker ta oče, kot boš pozneje malo prebrala, kaj se vse s tem očetom dogajalo, in seveda z mamo in vse ostalo, kar je bilo med partnerjema, kako je ona sploh prišla na svet, koliko so starši bili stari, koliko sta bila stara, ne, in ko bomo vse to zapopadli, ne, na psihoanalitični način, bomo ugotovili, ne, klasično, da je vselej krivo otroštvo, ne, torej ona je zdaj ločena 7 let, ne, zdaj itak, da se je ločila, ne, mislim, jaz bom rekel, ne, brez potrebe se je ločila, ne, zato, ker je imela tako rekoč odsotne starše v ključnem obdobju, tisti poskusi partnerstva so se izjalovili, ne, spet itak, da so se izjalovili, ima polno negativnih občutkov, ne, itak, da jih ima. Če so nasledki, torej občutki tukaj sedaj v odraslosti, so nasledki občutkov, ki jih je otrok doživel v kontekstu navezanosti na mamo in navezanosti deklice v oedipalni fazi in postoedipalni do očeta. In tam je ena sama zbrka in ne more se zgoditi, da zdaj recimo bi pa njena nova partnerstva na nekih napakah se zverzirala in zdaj bi pa ona mirno zaživela do konca svojih dni z nekim novim partnerjem. Ne da se to tako.
lahko se trudi, se muči. Zdaj celo, ko sva se pogovarjala, to je bilo pa 14 dni nazaj, sva se pogovarjala, da je pa zdaj spet v neki resni zvezi in potem, ko sem imela nadaljno korespondenco 2-3 dni nazaj, je rekla, se mi je ponovilo isto, me je že pustil. Ne? Prej pa govorila nekako, menda se imata lepo, ne? Mislim, to si je racionalizirala, da se imata lepo, ali pa ona je mislila, da je lepo, moški je pa tam nekaj začutil in je pobral šila in kopita, verjetno v trenutku, ko tale seks ni bil več adrenalinski, ali pa sploh ni bil dober, ali pa kakorkoli, ne, moški mogoče pričakuje, da ko se bo ženska sprostila, da bo ta seksualnost bolj zalaufala, da bo bolj adrenalinska, da bo ženska se bolj sprostila in da se bo bolj, ko bi rekel, pornografsko tam odzivala, ona je pa tam zadrta. Ne? S takšnim očetom ne more v seksualnosti blesteti. Ampak pustimo zdaj seksualnost, tale moški jo je na neki točki zopet zapustil, kot že 3-4 pred njim. Torej, verjetno je pomemben tudi nek seks, ki verjetno ni briljanten, vsaj po okusu moškega ne, za njo je lahko čisto zgleden. Jaz bom rekel, ko se te medeni tedni, ki lahko trajajo 1 mesec ali pa 14 dni ali pa 3 tedne ali pa 3 mesece, ko se to izveni, ne, ko se tista marmelada v tistem začetnem adrenalinu na nek način poliže, tista marmelada, spodaj ostane drek, tako kot reče moja soigralka na odru, ne, srpski pregovor, ko poližeš marmelade od spod v odnosu en sam drek. Sam potem mi zobe stiskamo, če imamo skupaj otroke in zdaj 2, ki nimata skup otrok, pa ne rabita nič, zobe stiska, se lepo oddaljita, ker sta samo in zgolj in samo ljubimca, tako rekoč. Evo, to, kar sem mogoče malo dodal. No, Nastasija je dodala še, da ima nelagodje, ko moškega povabi v svoje najeto stanovanje, predvsem, če jo kdo vidi, naprimer lastnik stanovanja ali sosedje. Nekaj jo torej moti, nekaj nezavednega bi lahko dodali. Očitno ima nekakšnega moralnega mačka oziroma jo na nek način peče vest. V stanovanje je v 2 letih pripeljala samo 2 moška. Drugače je menda bolj flegmatične narave in se glede drugih zadev sploh ne obremenjuje, kaj si ljudje mislijo o njej. Pri moških pa ima očitno neke težave, zadržke, nezavedne odpore. Morda veš, zakaj? Kot sem rekel, nisva šla v detalje neke seksualnosti, ne morem zdaj, ne bi rad špekuliral, ne? Če pa bi rekel, da bi se dobro znajdla kot kakšna gospodarica, samo še sužnja rabi, ne? Čeprav je tako vizualno, ko so se videla, je blondna, ampak neverjetno odločna je, ne? Zaradi otroštva, ki ga je imela, strategijo preživetja je razvila takšno, da je bistveno bolj odločna kot običajne feminilne ženske in tam neka moška moč verjetno ne paše na tak način, lahko da se motim, sem rekel napako alfa lahko delam, ker nimam druge plati medalje. Jaz bi rekel, da ima nelagodje, ko moškega pripelje v stanovanje, zdaj ona nezavedno ve, da se pripelje moškega v stanovanje pri njenih letih samo na seks. Ne? Mislim, nezavedno ve, da tip čaka, kako bosta tam se nekje distancirala od mogoče otrok, ko bosta sama in se bosta tam dol dajala ko živina. Ne? Se pravi, pohotno do konca. Zdaj pa, če je kot deklica ona doživljala ene stvari iz registra seksualnosti, ker ko sva se mi 2 pogovarjala, se je izkazalo, da njen oče je skozi nekaj zasliševal, ponovadi so očetje malo ljubosumni na svoje najstniške hčerke, baje ta oče je malo tudi nasedal nekim govoricam, ne, ni verjel njej, ampak nekim vaščanom, ne, in jaz sem jo vprašal, kakšne govorice so pa to bile, se ni ravno spomnila, ampak verjetno, jaz bi dal roko v ogenj, da so govorice bile z registra neke fovšije, ljubosumja, ne, in so, ne vem, fotru, joj, tvoja ta mala je pa vsa odprta, ali pa, ne vem, celo promiskuitetna, ker je bila malo bolj, ker bi rekel, razposajena v odnosu do fantov in potem je tam tista jeznorita soseda, mogoče doma v družini kaj zašepetala in ko je bilo na sporedu, kaj vem, odnosi med spoloma ali pa seksualnost je foter znorel.
Običajno očetje daje svoje najstniške hčerke, ki se jim pohota prebuja v zlate kletke, ne, potem pritiskajo na te hčerke in lahko da je ona kaj takega doživela, pa še da je imela neko aseksualno mamo, ne, ker tam njena mama je zanosila, ne vem, pri 17 letih, da ne bo zdaj taka kot jaz, imej pohoto pod kontrolo, ne tako kot jaz, sem se kar predala in sem pri 18 že bila mamica, pa tako naprej, ne. In lahko da je ona zelo zgodaj, kaj je pri 13-14 to doživljala in se je to ukoreninilo, ta pridiga ne bodi kurba ali pa ne bodi seksualna ali celo, da so jo dobili tam pri kakšni masturbaciji, recimo, ne, se ti bo roka posušila, če boš to počela. In če moškega pripelješ pri 40-45 letih domov, ga pripelje zato, da so dol dala. Ni druge. In ona nezavedno to ve in potem pa ta nelagodje, ker je sprožilec, moški seksualnost in ker je kot deklici v povezavi s fanti in seksualnostjo prišla tista pridiga, ne smeš, se lahko ta takratna pridiga ob tem sprožilcu, tej seksualni kombinaciji sproži in pride do nelagodja. Ne? In sicer flegmatična ženska postane vsa zadržana, čuti neko nelagodje, pa tako naprej. Skratka, nekaj nezavednega je, neko nezavedno jedro, ki ji diktira to neko nelagodje, sram, ker je nezavedno, naše nezavedno, vselej seksualno. Toliko mogoče. No, naj nadaljujem z Nastasijino zgodbo in to je z otroštva. Njena starša sta se spoznala zelo mlada, kot si že omenil. Mama je imela 18 let, oče pa 20. Nastasija se jima je zgodila nenačrtovano. V času rojstva starša nista niti živela skupaj. Mladi očka doma svojim staršem sploh ni povedal, da je dobil hčirko. In za Nastasijo so pri njem doma zvedeli, ko je imela ona 3 leta. Skratka, po mojem videnju je to povsem moralno nezrelo. Nekaj pred njenim 1. letom je mama morala iti nazaj v službo. Male Nastasije pa mlada starša nista imela kam dati in z mladim očkom sta se odločila, da jo dasta v rejo. Ko so očetovi starši izvedeli za sinovo hči in rejo, se je potem ta cela mlada 3-članska družina preselila k očetovim staršem. Mlada dojenčica je bila očitno v reji vsaj 1 leto. Kaj porečeš na vse tole? Ja, to je kalvarija, ne. Jaz sem skozi govoril, gospa Nastasija, vi sploh ne veste, kakšno kalvarijo ste vi kot otrok, kot deklica, kot dojenčica že doživljali. Imela je nevaren tip navezanosti in to sem ji tudi povedal, in ko boš spustila te posnetke, ki sem jih užival z njo upravil po Zoomu, se bo takoj na prvo žogo, sem rekel, reja, se to hujšega tako rekoč ni, razen če otroku mamica umre, ne, pa da potem gre v neko posvojitev, pa tako naprej. Ona je šla v rejo za 1 leto, se pravi pri 1 letu, za 1 leto v rejo, v družino, kjer se je čuda stvari dogajalo, ne. Tudi, mislim, boš ti prebrala, tam tudi nek dojenček je umrl, ne. In zdaj ta disfunkcionalna primarna družina, ta nevaren, dezorientiran tip navezanosti, če nekega Johna Bowleya upeljem, pa Mary Ainsworth, ne, ki si mi tudi omenil njej, če bo kaj brskala po teh tipih navezanosti, attachment, ne, bo ugotovila, da dejansko je tako zelo zaznamovana s to disfunkcionalno družino, da se zdaj, če je BIOS zasvinjan s prvimi 3 leti, pa potem tudi naslednjimi 3 leti, prvih 6 let, ključnih 6 let, ne, po načelu otrok je oče odraslega človeka, prvih 6 let je imela zasvinjanih, ne, sploh pa tiste najzgodnejše obdobje, ne, recimo, da je bilo prvo leto še kukar tok, ne, zaradi tega nima baje tesnobe, tudi meni, da nima paničnih napadov, ali mi jih pa ni povedala, ne, nima tiste ortodoksne neke depresije, ki gravitira v oralno fazo in ta oralna faza bi verjetno se dosti dobro speljala, ker ta mamica je bila na porodniškem, potem je šla pa v službo, je šla pa punčka v rejo za 1 leto in pol se je. Jaz pa nisem čarovnik, ne, ker tale ženska išče rešitve,
Ne, jaz sem pa diskretno namignil, da jaz nisem čarovnik, da bom sformatiral cel hard disk njen na novo, da bo ona zdaj imela briljantna, pozitivna čustva, ko bo stopala v kontakt z ljudmi, z moškimi in bo zapeljala, ne vem, nov partnerski odnos, krasno, ne. Pa to ni zdaj to tako, pa ne samo zaradi nje, ampak tudi zaradi tega, ker moški ne pričakuje krasnega odnosa z neko 45-letno žensko, ampak čaka samo, kako bo zdaj tam nek adrenalinski seks ratu. Ne pa kako se bosta dobro počutila v partnerskem odnosu naslednjih 40 let. To so že moški taki, da tega ne nudijo takim ženskam. Kaj šele, da je ženska polna, kontaminirana s svojo primarno družino, da bo ona vstopala v vse te odnose z moškimi ali pa z enim moškim na nek tak prist način, da bo moški mislil, meni je sekira v med padla. Ne. Kaj takega se pač ne more zgoditi, ne, tako da predlagam, da mogoče naprej še tole, še kaj poveš, pa spustiš ta posnetek, no, prvi. Ja. Preden zavrtiva posnetek, naj še rečem, da je bil Nastasijin oče vse do njenega 18. leta alkoholik. S pitjem je prenehal šele, ko je Nastasija pri 18 letih ušla od doma. Ko je oče dobil plačo, jo je ponavadi vso zapil v nekaj dneh. Menda je vsak popoldan in večer popival s prijatelji. Zvečer jih je večkrat pripeljal domov in ker njegova žena ni hotela vstati, je morala vstajati Nastasija in kuhati kavo očetu in njegovim pijanim prijateljem. Starša sta sicer nekaj let zidala hišo, kamor so se preselili pri Nastasijinih 10 letih. Staršem se je medtem rodil še en otrok, od Nastasije 6 let mlajši bratec. No, preden zavrtiva tale posnetek, izsek iz vajnega pogovora, naj povem še en pomemben detalj, o katerem menda Nastasija ni govorila še z nikomer. Njen mladi očka si jo je večkrat ogledoval po mednožju, gledal je vagino s pretvezo, da mora pogledati, če ima kakšnega klopa. Nastasija je rekla, da je sicer ni otipaval ali je božal, je pa poudarila, da je bilo to očetovo početje grozno. Potem se je nekoč že v osnovni šoli uprla in očetu rekla, da mu tega ne dovoli več početi. No, zdaj pa poslušajmo, kaj si ti v živo povedal. Vse razumem, vedno rečem, da sicer znanje imam, veliko razumem, nisem pa čarovnik, ne. Tako da bi zdaj imel formulo, po kateri se vi ravnajte, da se vam bojo želje uresničile, tega ni nikjer na svetu. Mogoče tisti slabi, ne vem, kakšni psihoterapeuti, svetovalci, coachi nekaj obljubljajo, ampak oni lažejo. Lejte, dejstvo je, da nas ovladuje nezavedno. Se pravi, tisto, kar smo na svoj hard disk posneli iz svojega otroštva, tam od prvih mesecev, pa tam do 6., 10. leta celo, to nas zaznamuje v vseh partnerskih nadaljnjih odnosih in to grozljivo, tako kot zgodbo z mojega vidika, ki ste jo vi doživeli. Mislim, to bi rekel jaz preroško. Če bi jaz sam prebral, kaj ste vi doživeli kot dojenčica, da ste bili pahnjeni v rejo, bi rekel, vi ste imeli nevaren tip navezanosti na mamo, ker vas je dala v rejo, 2 mlada starša, jaz bi rekel, tako rekoč najstnika, to so otroci še, in otroci imajo otroke in potem normalen človek nikoli ne bi tega naredil, kar sta vajna starša naredila, vaša starša vam. Tako da ta izkušnja reje, tako rekoč, ker je, ne vem, dojenček umrl, ker ni imel mamice. To so primeri, dojenček zboli in umre zato, ker ni mamice. Ker tista reja, to ima samo za otimanje para od naroda, te rejniki, predvsem, da ne rečem izključno. In vi ste vse to doživeli in vi imate v svojem biosu fundament, da ste nezaupljivi, odnose z ljudmi oziroma z moškimi imate kontaminirane že z odnosom vas kot dojenčice s svojo mamo, potem je pa še odnos ta oidipalni ali pa postoidipalni, ki ste ga kot hčerka doživljali s svojim očetom, z zapitim, ne vem kakšnim stvari, ki ste jih opisali, so take, da se v imenu moškega spola jaz to opravičujem. Niso vsi moški taki, kot je bil vaš oče.
ki je zapil ves denar, ki je bil tak pa tak, mogoče verjetno se vsega še ne spomnite, kak je bil, sploh pa ne stvari, ki ste jih še doživljali z očetom najstniškim, ki se je učil anatomije genitalij na svoji hčerki, to vas je toliko zaznamovalo, da vi, zdaj pa sorry, ker bom kar tako transparenten, s takšnim otroštvom, s takšnim očetom, vi ne morete imeti pomirjene psihe, ko greste v odnos s katerim koli moškim. Vaši občutki so kontaminirani s tem otroštvom, se pravi, tako rekoč, grdo rečeno, zasvinjani, in tisto, kar z nezavednega prihaja, vas spotika, da bi bili srečni, veseli, zaupljivi, da bi imeli samo dobre občutke. Vi bi si teoretsko lahko, bi rekel, princa na belem konju sami skreirali, pa bi po določenem času ta isti princ, skreiran po vaših željah, dobil neke neprebavljive, slabe lastnosti, ki bi jih vi začeli opažati. Ampak ne gre za slabosti, ki jih bi imel dotični princ na belem konju, ampak gre za slabosti, ki ste jih vi kot deklica doživljali do svojega očeta. In vi ponavljate paradigmo ranjene deklice, ki je trpela ob takem očetu, kaj vse vam je počel, in zdaj s to popotnico vi absolutno z nobenim moškim ne morete doseči harmonije. Zdaj paradoks je, sej vi ste vse tiste moške zapustili, ko ste ga pa tam, bi rekel, virtualno dobili tam na on portalu, ali pa kjerkoli že, se pravi, ko ste ga sploh nepreverjeno v živo, take ženske, kot ste vi, hodijo k meni, pa rečejo, jaz sem si tipa zbrala s kljukcami, aha, ima veliko denarja, je izobražen, me ima rad, dober me poseksa, 5 kljukc, pa nič minusu, in ona potem se našminka, ko se dol da, se poseksa tako, kot da je zadnjič, pornič se nauči na pamet, in ti pa zadane svojo lepoto, svojo kopijo njegove mame. Moški smo zadeti z lepoto, pa z dobrim seksom, in take ženske potem dobijo pa tombolo. Jaz sem imel žensko, 2 leti meni hodila, tombolo je imela, ampak na tem moškem je videla vse narobe. Jaz sem šel s tipom pogovarjati, tip je, bi rekel, tombola za ožent, ampak zaradi slabega očeta, ki je sam bil v reji, se pravi, totalno brez občutka za ljubezen, za starševanje, je ta pač oče uničil svojo hčerko, tako da hčerka je bila tako zmotena, da sem rekel, gospa, če greste vi k psihoterapeutu ali pa psihiatru, mu dal diagnozo osebnostna motnja, toliko ste vi zaznamovani z otroštvom. Jaz ne rečem, da ste vi toliko zaznamovani, ampak če vam povedati, da s tem očetom boste vi vsakega moškega po določenem času, ko faza zaljubljenosti mine oziroma ko seks rata monoton, začeli videvati kot pomanjkljivega, In zdaj tega vašega moža, oplajevalca vaših 2 otrok, vi ste ga po moje najdel zelo uporabnega za normalno partnersko življenje, ampak vaši občutki zaradi otroštva, odnosa najprej z mamo, pa potem z očetom, so vas tako, bi rekel, nagnali v divjo občutenje, ki ni bilo realno. Ena ženska z drugim otroštvom bi z vašim bivšim možem totalno normalno shajala. Nobenih takih občutkov, ki ste jih vi doživljali z možem, se v njeni glavi neke druge ženske z drugim otroštvom ne bi pojavljali. Tako da morate za nazaj tako rekoč malo rehabilitirati slabosti vašega moža, bivšega, in vedeti, da imate z otroštva ranjeno dušo, tako rekoč, da so vaši subjektivni občutki zgolj in samo vaši subjektivni, in da na neki točki bi morali vi, skozi nek psihoterapevtski proces predelati zdrse očeta, vse, kar ste doživljali kot deklica, na način, da bi z uvidi spoznali, da so vaši občutki lažni, celo občutki se bi predrugačili, vi bi za nazaj celo bivšega moža rehabilitirali, pa se za glavo držali, kakšno krivico ste naredili, in zadeva okrog, pač, da ste vi elegantno za otroke
kako naj rečem, speljali to rešitev, ne, da ste jo kar v redu prenesla, ne, to sploh ne drži. Ne. Vsak otrok je ranjen z ločitvijo svojih staršev, ne. Ampak ta paket, bi rekel, ranjenosti bo ta oba dva doživela čez 10 ali pa 20 let, ko se bo ta tudi one dva ločila. Ne. Ampak ne zato, ker bi s partnerji ali pa partnericami bilo kaj narobe, ampak zato, ker sta doživela ločitev v primarni družini. Ne. Lejte, to je teoretsko. Ne. Zdaj pa to, kjer sem naredil nekega uvoda, zdaj pa probite zdaj tole, bi rekel, dobro namerno sprejeti, pa mi mogoče oporekite, ali pa da jaz ene stvari ne vem, pa mogoče še kaj mi dodajte. Naučil sem se tako rekoč na pamet vso vašo zgodbo, tako da, lejte, tokle sem vam mogoče povedal, zdaj pa, če vi kaj nazaj lahko poveste. No, tako boš še kaj dodal. Ja, kljub temu, da dela na sebi. Tale Nastasja ne ve točno, kaj je zdaj to psihoanaliza kot miselni koncept, ne, da obstaja tam kategorija simbolnega oziroma nezavednega, da to simbolno v nezavednem ima neko seksualno konotacijo, da se otroštvo pač v njej vrača na simbolni ravni, zelo ponesrečeno in zaradi tega ima nezaupljiv odnos do moških. Verjetno malce tukaj špekuliram, da je do teh moških verjetno zelo ukazovalna. Rekel, ok, ne bom zdaj šel to, ali je gospodarica, ki rabi sužnja za pretepanje, ampak s takim očetom ona ne more razviti, že z možem ni razvila normalnega odnosa, če tudi je bil mož verjetno nadstandardno dober, ni mogla razviti odnosa. To, da je pregledoval mednožje, da se je šel tako rekoč ginekologa, da bo pri svojih rosnih 20 letih, 22, kolikor je bil star, ko se je loteva svoje hčerke s temi pretvezami. Mislim, kje češ pol, da bo taka ženska imela normalen odnos do moških, ker moške na nezavedni ravni še črti. Vprašanje je zdaj, kako je s to seksualnostjo, glede na to, da je oče to počel. Ona nikoli je izpostavljala, nikoli ni čutila prejemanje ljubezni, ne od mame, ne od očeta. Ona je zbežala od doma še pred svojim 18 letom, ne, na pobudo fanta takratnega, s potlačeno jezo do očeta, pač se ne da normalno funkcionirati z moškimi, ko faza zaljubljenosti mine, ko adrenalinski seks postane malce bolj monoton, ne. Zato se je tudi ločila od dovolj dobrega moža ali pa celo nadstandardno dobrega moža, ki ga je pač po enih ovinkih dobila na srečo ali pa tam z nekimi racionalnimi sklepi, virtualno na spletu ga je dobila. Ne. Kaj ne rečem? Moške verjetno hoče vsele korigirati v teh odnosih, ki ne stečejo, zato ker je hotela korigirati svojega očeta kot deklica ali pa še kot dekle celo mladost. Ne? In jasno, da ob taki ženski moški zbeži, če ni mamica njegovim otrokom. Ta njen mož je bil potrpežljiv in jo toleriral, ne? In ko ga je ona zapustila, je bil on ves obupan, on je verjetno imel dovolj dobro družino, tako da zdaj te Nastasji, te slepe pege se ne da spodobno nakazati, da bo zdaj to, kar jaz govorim, rekel, kupila za neko zlato resnico ali pa ne vem kakšno odrešujočo resnico. Jaz mislim, da je tole, ko posluša, ne, malce nejevoljna, malce ježna, ampak zato, da bodo drugi, tudi moški in ženske, rekli, ne, pač glede na otroštvo ženske, žene ali pa mene kot žene, jaz ne morem biti drugačna, se pravi, je z mano nekaj narobe, čeprav mislim, da je vse narobe z mojim možem, ne, ampak sama imam tudi neke rane, ne, in v dobro neke teorije in teh par tisoč poslušalcev, mladih parov, ki bi se kar na vrat na nos
ločili ob najmanjših nekih problemčkih, pa če imajo skupaj otroka, ne se kar ločiti na vrat, na nos, ampak je treba predelati neke zamere, neke potlačitve, ne, in tale Nastasja tega ni naredila, ne, torej da verjetno teži svojim moškim partnerjem, to dela nezavedno, in moški seveda, če ta ženska ni mamica njegovim otrokom, jo ni dolžen prenašati, skupne imovine verjetno nimata, to, da je nesigurna v odnosih, da je dezorientirana, to je itak jasno, ker že z mamico ni imela normalne varne navezanosti, kaj šele potem z očetom, tem najstniškim očetom, ki je še vso pijačo zapil, ki jo tem seksualno pregledoval, bila mu je dekla, ki mu je kuhala tem pijanim prijateljem kavo, ne vem kaj, čaj, to jaz rečem, mislim, starša sta tako rekoč uničila, ali pa bom rekel, mogoče jo še celo poceni odnesla, lahko bi imela depresijo, lahko bila vsa sesuta, tesnobna, samomorilna, vsega tega nima, samo odnos z moškimi ji pa ne steče. Mogoče toliko. No, naj sedaj nadaljujem z njeno zgodbo, da boste tudi za nazaj razumeli njeno kalvarijo v zakonski zvezi. Po prvem fantu je imela še enega resnega fanta, potem pa je po nekaj letih preko spleta spoznala bodočega moža, sedaj že 7 let bivšega moža. Po 1 letu sta se poročila, po 2 letih se jima je rodila hči, čez 2 leti pa še sin. Po 10 letih zakona je, kot se je izrazila, ta zakon zaključila. Z pozicije zavesti se je njen racionalizirani razlog glasil takole, jo citiram. Razlog ločitve je bil v tem, da sem se v zakonu počutila samo mama in gospodinja. Za vse sem bila sama, tako za skrb za otroke kot za gospodinjstvo. Čutila sem, da sem se čisto izgubila, da samo še životarim. Možu sem to večkrat omenila, pa je samo rekel, da on pač tak je in ne zna drugače. Zadnje 1,5 leta mi je bilo res grozno in sem že razmišljala o odhodu, ampak mi je bilo težko zaradi otrok, pa še stanovanja nisem našla, kamor bi se lahko odselila. Živela sva namreč v njegovi hiši, v kateri živi tudi njegov brat z družino. Ko je ta situacija pričela vplivati na moje počutje in zdravje, ko nisem mogla več jesti in piti kave, mi je bilo vsak dan slabo. Sem vedela, da moram to nujno rešiti. Takrat se je pokazalo prosto stanovanje v vasi, čisto blizu našega takratnega doma. Meni je bilo pomembno, da se odselim blizu, da bosta lahko otroka hodila v isto šolo. Tako sem se 6 let nazaj odselila v najeto stanovanje. Konec citata. No, Nastasja je potem še dodala, citiram, ta razhod sta otroka kar v redu prenesla. Na srečo je bil pri tem bivši tudi zelo sodelujoč. Drugače pa on nikakor ni sprejel te moje odločitve in je bil na začetku tudi zelo nesramen do mene. Očital mi je, da sem slaba mama, da sem egoistična in mislim samo nase in podobno. Po drugi strani pa, kako me ima rad in bi vse naredil zame. No, v meni je takrat umrla že vsa ljubezen do njega in nisem bila pripravljena ničesar več narediti za najin zakon. Mislim, da on še po vseh teh letih upa, da se bom jaz vrnila. Jaz pa sem bila s to odločitvijo popolnoma pomirjena in nikoli mi ni bilo žal niti za trenutek. Glede otrok imava deljeno skrbništvo, tako da sta otroka 1 teden pri njem in 1 teden pri meni, in ta zadeva zelo lepo funkcionira. Tudi otroka ne kažeta, da bi imela kakšne težave glede tega. Konec citata. A če kaj dodati, mislim, človek ima hude racionalizacije in kako je sama sebi prikrojila resnice, da sta otroka kar v redu tolo prebrodila to ločitev, ne. Jaz sem se, mislim, da v tem posnetku, če ga bo zavrtela, celo rekel, to rešitev namesto ločitev, ampak rešitev pa ločitev je v tem kontekstu podobna, šlo je za slabo rešitev. Ločitev ni rešitev. Tale mož je verjetno rastel v popolnoma normalni, preko tradicionalni kmečki družini, ne, z neko mamo, ki jo ima rad, ona pa njega, in jasno je, da ima to mamico svojih 2 otrok rad,
kljub vsem pizdarjam, ki mu je zagrešila. Ne. Ona si pa zracionalizira, takšni so pač obrambni mehanizmi. Človek sebe lahko olepša tako, da je sam sebi všeč. Ne. Tudi serijski morilci, ko ubijajo toliko pa toliko žensk, si racionalizirajo, da z njimi ni nič narobe, ampak da dela uslugo svetu s tem, da likvidira toliko pa toliko žensk, da jih umori, ne ve pa, kaj je v njegovem nezavednem. Te njene racionalizacije, mislim, sej so pričakovane, ampak jaz sem tudi njej rekel, ona bi se morala iti terapirati, ko bi imela težave v zakonu. Oba dva bi se morala terapirati. Jaz imam kar nekaj takih parov, ko napnem možgane, pa pol ugotovim, ne da sta dva kriva v enem sporu, ampak največkrat je samo eden kriv, drug je pa pol posledično mal, rekel, tudi hudoben, tudi mal revanšističen, ampak zgolj in samo posledično, ker mu žena hoče oduzeti, recimo v tem primeru otroke, in jasno, da potem moški rata popadljiv, celo žleht. Ne? Da o kakšni ženski žlehtnobi ne govorim, če se kaj obratnega naredi, ne? Ker poznam tudi krivce, ki so bili moški, ki so se morali, torej so se ločili in potem je moški svinjal po teh ločitvenih postopkih, se delal lepega pred odvetniki, ne vem, dobil tiste otroke za en teden na skrbništvo, v resnico otroci trpeli, ker niso bili pri mamici, prej so bili pa skozi vajni samo mamice. Ne. Tako da jaz bom rekel, občutki, ki jih je razvila, to, ko boš z posnetka, bo razvidno, ne, to sem njej povedal, občutki, ki jih je ona razvijala v odnosu do moža, so bili v resnici občutki, ki jih je imela ranjena deklica v odnosu do svojega očeta. Ne? In potem te občutek do moža je popolnoma subjektiven, fiktiven, lažen. Vzklil je na brazgotini ranjenosti male deklice s slabim očetom. Ne? In gre za občutek deklice do očeta, ki ga simbolno oživlja v svojih občutkih, ko razvija občutek do svojega moža. In potem vidi, da je v možu vse narobe. Ne, v njeni glavi je narobe. Njeni subjektivni občutki so kontaminirani s slabim očetom oziroma njeno primarno družino. In pol čuti, da je za moža dobra samo, če dela, če gospodini, pa če je za otroke dobra. Ne? Je zato, ker sta ja ta dva starša, ne, ko je bila deklica, uporabljala samo za delati, nista jo imela rada, ona se ni čutila ljubljeno, ne do mame, ne do očeta. In itak, da se ne more potem v normalni družini čutiti ljubljeno strani svojega moža. In mož gleda debelo kot tele v nove vrate, ko ona njemu reče, ti mene nimaš rad. In ne ve od stiske, kaj bi, ne zna obesediti, v resnici gre pa za to, da oče te deklice ni imel rad. In takrat je bila ranjena. In potem tisto čustvo simbolno uživlja v enem čist spodobnem zakonskem odnosu, ne? In potem se mogla terapirati, ona elegantno pobere dva otroka, pobere šila in kopita in se odseli in potem si da zavestno interpretacijo, kaj vse je z možem narobe. Mož je pa en navaden kmet, rekel, taki so še najboljši, ne? Dela, priskrbi družino, se trudi, ne vem, ne zna obesediti, glih, da bi vsak dan rekel, koliko si pa ti lepa, koliko imam pa jaz tebe rad, kako da ne ti izpolnjujem želje. On je kmečko pristopi k zakonu, v zakonski zvezi in misli, da je to, ona pa reče, ti mene nimaš rad. Ej, oče te ni imel rad, takrat si bila ti ranjena. Ne? V to smer pač, jaz mislim, da bi bilo dobro, da zavrtiš ta posnetek, ne? Da bi videli, kako sem jaz s tem njej po 35 minutah ali pa znotraj teh 35 minut sem ji povedal to kruto zgodbo, vse lahko rečem, da se mogoče pa motim, pa jezna zdaj do mene, ampak če je bila v reji, pa s najstniškimi starši, ona ne more biti normalna in dela krivico, je delala krivico. Možu, zdaj pa ti moški, bi imeli pa sam za seks, ne pa za skupno življenje do konca svojih dni. Sorry, da si malo bolj pikar. No, poglejva zdaj najprej ta del posnetka. In to vas je motilo takrat. Ja, in to takratno motenje se vam pa zdaj v hipertrofirani obliki pojavi in vam gre mož strašansko neživce
ker čutite, vi čutite, da ste za njega dobri, samo če dobro delate, pa če ste recimo dobra mama. Kot ženska vas pa ne gleda. Ne, vas kot hčerko niso prav gledali. Vas so gledali kot delovno silo. In to vas je kot hčerko motilo in zdaj imate vse zmotene občutke od partnerja. Ne pa mu tole povete, partner pa debelo gleda, sploh ne ve, od kje vi to razvijate v svojih čustvih. Ker par teh detaljev je takih, on vam je rekel, jaz pač ne znam biti drugačen. On sploh ne razume čist nič, ker njegova zgodba je drugačna, vaša pač drugačna, občutke ste pač razvili ponesrečeno. In zdaj ta dežurni krivec gleda kot telenove vrate, ko vi rečete, ti me gleda samo kot neko delovno silo, gospodinjo pa mamo. Ja, normalen moški je najbolj hvaležen, če ima vestno ženo, pa dobro mati. Ok, pa dobro, da seksa, pa da mu krasne stvari čini. Tako da jaz bom rekel, vi ste imeli srečo, da ste ga tam kjerkoli ste ga dobili virtualno, da ste dobili tombolo. Samo pol bi pa vi rabili negativne občutke predelovati takrat, preden ste se ločili z mano. Pa bi vam jaz rekel, moralna dolžnost staršev je, da smo skupaj, zato ker je to moralno prav za otroke. Ker otroci posnamejo patologijo med staršema, če se ne sterapirata, najbolj pa ločitev. Se pravi, tako bi vam, ker tole bojo tudi gledali ljudje, ne se ločiti za vsako figo, ker to zaznamuje otroke. Ker čez 10 let boste vi, ali pa 20, pokasirali ločitev pri teh svojih otrokih, ker še niso niti v puberteti. Tako da, jaz sem tako teoretsko probam servirati ene stvari, da bi vi tako to suvereno razumeli, da bi se vam določeni občutki tudi za nazaj predrugačili in mogoče bi te moške pa bolj, bi rekel, na nek pristen ali pa neobremenjen način čustveno dojemali. Razumete point tega pogovarjanja? Če nadaljujem, v obdobju samskosti po ločitvi je Anastasija imela nekaj poskusov partnerstva, ampak se nič ni izšlo. Nekaj primerov je bilo, ko so želeli od nje samo spolnost, ne pa partnerskega odnosa. Tega si Anastasija pač ni želela. Vmes je bila 2 leti brez moških, brez spolnosti, ker se ji menda več ni dalo ukvarjati z moškimi. Dodala je, da se je takrat imela prav super. Bi ti mogoče kaj dodal? Mogoče bi pa zavrtela še posnetek, kaj si ti neposredno v živo povedal. Se mi zdi, da te posnetki so bili tako pristni. Mislim, jaz nisem všečno govoril. Zato tudi, ker sem hotel biti poučen, ker sem vedel, da to snemava za podcast, ta najin podcast, in mora biti poučno za 1000 parov ali pa 100 parov, bo to poslušali. Zdaj bom rekel, tale Anastasija zaradi svojega otroštva preprosto ni zrela ali pa ni rojena, tako je ranjena, ni rojena za partnerski odnos z normalnim tipom, z normalnim moškim. Jaz bom rekel, ona ga je po moje v nekem spletu okoliščin popolnoma spodobno našla. Zdaj, jaz upam, da je tip imel dovolj denarja, da je zalagal z denarjem, da je priskrbel to bivalno površino oziroma prostor, hišo, pa tako naprej, da je bil recimo dober očka. In ona je pa dala sebe na prvo mesto, namesto da bi se v teh moralnih dilemah dalo otroke na prvo mesto, ne pa lastno počutje. Ker zdaj ona verjetno ne ve, kako so zdaj ti otroci zaznamovani s primanjkljajem očeta. Deklica, včerka na svoj način, sin pa na svoj način. Zdaj, po mojem videnju je tudi kar dovolj falična, oziroma ima neko feminilnost v sebi, ampak se ta feminilnost tepe z neko faličnostjo. Ona je tako rekoč preprosto, brez razmisleka zapustila moža in prikrajšala otroke za očeta. To je izjemno perverzno, nemoralno. Napačno se je lotila zakonske zveze, namesto da bi si pustila pomagati z nekim svetovalcem oziroma s takim otroštvom bi morala hoditi na večletno psihoterapijo. Delo na sebi je premalo, ker ona sama sebi slepe pege ne more videti, ker to je v tilniku zadaj. To je mora avtoriteta, ki pozna
duševnost, ki pozna vračanje otroštva v odraslosti, mora razložiti, zakaj ima take občutke, da so to občutki subjektivni, da s tem njenim kmetom ali pa moškim ni nič narobe. Ona samo čuti, grdo sliko vidi zaradi očeta, ki je bil nespodobno slab. Ne? Tako da jaz mislim, da najbolj, da zavrtiš še ta en posnetek, da ga poslušamo, kako sem tam njej, rekel, brez dlaka in na jeziku, ali pa malo po vinkih obzirno namignil, da ni zdaj z moškimi toliko narobe, razen te fehtarji, ne, ko pridejo na seks in pol jo malo nalagati, da ti da, ne. Ampak pa se pa naveličaš, pa greš, ne. Taki so sodobni moški, ločenci ali pa samski, Bog ve, zakaj so samski, ne. Skratka, dajmo tale posnetek še slišati. Vse pravilno razmišljate, zgodb podobnih vaši, imam, ko rekel, malo morje. Tam okrog 1000 nekih tovrstnih pogovarjanj imam in zdaj tako moja izkušnja je, pa nisem glih od včeraj, ne, imam prijatelje, ki tarnajo po 6. pivu, mi govorijo kako in kaj, ne, glejte, pri vaših letih, ne, to, da boste vi dobili alfa samca za ožent, to je mission impossible, ne, se pravi, tudi če bi vi bili samski, pa brez otrok, pa stari 40 let, ne, tako tudi ženske k meni pridejo, jaz zdaj bi pa rada, ne vem, na pragu 40 se ustalila, imela moža dobrega, pa 2 otroka, ali pa vsaj enega, ne, kako bi zdaj jaz to speljala, ne. Pa jaz rečem, da so zamudile take ženske cuk, ne, se pravi, vlak je odpeljal, imajo zelo majhno možnost, da dobijo špicno robo za ožent, tombolo pri teh letih, ne, pri 40 ali pa na pragu 40, vi jih imate pa nekaj več, ne, zdaj tako vam povem, ker poznam človekovo duševnost, ker vem, kako seksualnost deluje pri ženskah in pri moških, kako psiha deluje. Moški, načeloma, ki bi bili v rangu, da bi bili vaš partner, ne, to iščejo samo seks, nič drugega. Ne iščejo, bi rekel, karikirano rečeno, tečne babe, ki jim bogate prala, ne. Ali pa, ne vem, da ta šla skup, ne vem kaj, pa bila srečna do konca svojih dni, pa še, da bo malo očetoval vašim 2 otrokam. To je, ni mission impossible že, ampak z nekimi procenti, teh je, ne vem, 10% in morate imeti izredno srečo, da dobite tazga tipa, da boste se z njim postarali. Zato, ker človeška psiha tako ne deluje. Ne deluje pa zaradi tega, ker vsak moški ima tisto svojo mamo in jo ima rad tudi, ko faza zaljubljenosti mine, ko rata seks monoton, ima moški lahko žensko rad, samo če mu rodi otroka. Ker dobi simbolno zastopstvo matere, ki jo je imel kot deček rad, ne. Zdaj pa oče vašim otrokom je vaš bivši mož, ne. Ta vas ima lahko rad in pravite, da vas ima rad, ne. Da to nikakor ni prinesel to ločitev, pa da bi še vedno, ne, bi rekel, on je normalen, ne. Vi ste pa ranjeni in zdaj hrepenite pa po nekem partnerskem odnosu, ker tale oče, kakršenkoli je bil, ga vsaka deklica ima rada, ne, in si želi, da bi se popravil, da bi bil boljši, ne. En delček deklice v svojem očetu vidi nekaj, kar je upanja vredno, ne, kljub vsem napakam. In zato jaz verjamem, da imate vi, ker je oče bil prisoten, ker ste si kot deklica želeli, da bi se popravil, pa mogoče je imel obdobja, ki je bil malo boljši, in na tem fundamentu vi gradite to hrepenenje, da bi našla moškega, ne, mislim, želite si lahko, ne, sam procent verjetnosti je zelo majhen. Lahko imate pa srečo, ne, pa se v spletu okoliščin dejansko lahko zapletete, Bog ve, po kakšni logiki, usoda tako hoče, se vi z nekim tipom zapletete, mogoče ločencem, vdovcem ali pa samskim, in se imate krasno, se ujamete, seks, super, ne, okej, ta seks zbledi, ne, moški, sem vam povedal, iščejo dober seks, ne srečno življenje do konca svojih dni. Ali pa, okej, nekateri hočejo, rabim eno gospodino, da bi mi kuhala, pa gate prala, ne. Pa mimo grede še tam se potrudi, pa zobe stiska tisto, kar mu ne paše. Ampak človeška psiha pač tako deluje, da se dva, ki se dobita, ne vem, po 40. letu in bo ta skrb zaživela, to izredno težko na dolgi rok
tako funkcionira, da bo ta stara oba 80 let, pa bo ta oba srečna, koliko je bilo fangsa, so pred 40 leti dobila. To je mehna verjetnost, ni pa izključeno. Vam namigujem, da pač moška psiha ima svoje zakonitosti, moški do 40, pa zdaj tako, na vašo starost bi bili ti, ki bi se z vami še šli, ne, celo starejši, ne, star 50 let, mislim, to ne išče drugega kot dober seks, ne, ali pa drugačen adrenalinski, pa tako naprej, pa ženske v vaših letih tudi načeloma nekatere se sprijaznijo, pa rečejo, ne bom nobenega tipa več imela, raje imam ljubimce in pol se s tem pomiri. Vi se pač ne pomirite in želite, ne vem, scenarij življenjski tak, vse vam laufa, zdaj bi imeli pa še eno sorodno dušo zase. Vse, če imate srečo, lahko to pride, ampak se vam lahko občutki, ki so tako moteči pri vas, vrnejo, oživljajo, imate nekega moralnega mačka, ki ste že, ne vem, 3., 4. moškega pripeljali v stanovanje, pa jih mogoče predstavljali svojim otrokom. Ne, ta negativni občutek se vam mogoče napaja iz neke krivde, ki ste jo kot deklica doživljali, ker, boh ve, kaj je temu zad. Določena krivda se lahko napaja, ker, recimo, vam bom povedal, da deklica, ki je tako neljubljena, kot ste vi bili, kompulzivno masturbira že pri 6 letih in ve, da je kriva, da počne nekaj, kar se ne sme, ona to počne, in če se stvari pri odrasli ženski vezana na seksualnost povežejo s tem, da je deklica pri 6 letih kompulzivno masturbirala, ne, se ji vrne občutek krivde. Ne, in zdaj, ko vi ne veste, kam bi ta občutek krivde ali pa neke tesnobe, pa neka strah, o katerem ste govorili, vse ima jedro v nezavednem. Ne, zdaj, z nekimi uvidi, ne, z nekimi spoznanji, da sem jaz kot deklica imela iste občutke, ker je oče, pa mama, pa tole, ta uvid obeta, da se vam občutek predrugači. Uvid, ki se mu v psihoterapiji reče strokovno dejansko uvid, spoznanje, kar pomeni, da se vam simptom, se pravi ta strah, ta nelagoden občutek, ne, kaj bojo ljudje rekli, pa tako naprej, bojo mene videli, pa tako naprej, z uvidom to izgine oziroma zbledi. In je možno s tem nekim delom na sebi, s številnimi uvidi, predrugačiti neke občutke in s to popotnico vam mogoče, če imate srečo, še s kakšnim moškim pa zadeva zlaufa. Mogoče se je opcija, ne? Sam pravim, to ne valiti krivda samo nase, da kaj zdaj jaz narobe delam, tip je sva bila super, in sploh pa kar ni bilo več. Seksa se ne valiču, ne? Ker ste ena in ista za njega, rad vas pa ne more imeti, ker niste simbolna zastopnica njegove mame. Ne? Moških se ne veliča en in istega seksa, če ste samo ljubica, to neha pa gre na drugo. Tako deluje torej moška psiha v osnovi, če pa nima nadjaza, moralne razsodnosti, kar recimo moški, ki si na tak način inštalira novo žensko, zapusti že prvo, ne? To se ve, bojte se ločencev, ne, ker ločenci so škartroba, to so že toliko pokvarjen, ne, da dela samo po užitku, nima pa moralne odgovornosti. Na take tipe vi trofte, ker ste slovite kot samska, blondna, ne, in zdaj ta se pa dobro dol daje. To vam napiše takole gor, moški to tako vidijo in potem so medeni, samo da dobi dober seks. Pa enkrat, dvakrat, 10krat, pa gotovo, se pomakne, ker se je naveličil. Sorry, ker vam to na tak način povem, to je neka resnica, ki ni zdaj 100%, ne? Sam če en moški vidik, ki je pomemben, da vi tudi sebe razumete, če slišite, ne, pa boste lahko vi rekli, jaz sem pa mislil, kako vse je z mano narobe. Ja ne, tipi so taki, ne? Tipi so taki, to so seljačine fukfehterske, vi ste pa plen za njih. Ja sorry, ker sem malo tako slikovito povedal, kot da bi bil v faktorju. Skratka, danes je Nastasja stara 45 let, skrbi zase, je v super fizični kondiciji, obožuje šport, hribe, veliko hodi peš, kolesari, rada potuje. Ves čas dela na osebni rasti, bere knjige, posluša predavanja, meditira.
Pravi, da je njeno življenje res lepo, da ima 2 čudovita otroka, stara 12 in 14 let, s katerima ima krasen odnos, tako pravi, da sta zelo pridna, odgovorna in ker sta še predpubertetna, ju zaenkrat puberteta še nič ne premetava. Okrog sebe ima menda tudi krasne prijatelje, na katere se lahko obrne za karkoli. Službo ima super, dobro zasluži, rada dela to, kar dela, rada torej hodi v službo, sodelavce ima tudi super, skratka ni da ni. Vendar meni se je zdela, ko sem poslušala vajin pogovor, precej sebična, egoistična. Vselej daje sebe na prvo mesto. Zdi se mi, da je v 1 minuti 10-krat izrekla jaz sem. To je zelo narcistično, se ti ne zdi? Ja, to je strategija njenega preživetja. Ona ne bi mogla preživeti, če ne bi izoblikovala znotraj svoje osebnosti ta nek egoizem ali pa narcizem, se to je podobno. Zdaj, koliko je to patološkosti, patološki narcizem je ena posebna kategorija v diagnosticiranju, v psihiatrični nomenklaturi, po DSM-ju, se pravi, psihiatri vse diagnosticirajo, ampak ta narcizem pa vendarle nastane v otroštvu, v slabem odnosu otroka z mamico najprej, potem pa tudi odipalni trikotnik. Zdaj, vse jaz tvegam napako alfa, pa je delam krivico, ampak jaz poznam ravno ena policajka, sorry, ker jo omenjam, je policajka, ima faličen poklic, pa je blondna, recimo, ima zametke blondnosti oziroma feminilnosti, ampak je tudi, mislim, tako babo je lažje nositi, ko prenašati. Sorry, da se tako izrazim, Jo dobiš v zakon, ko bi imel mlinski kamen okoli vratu, pa pet zdaj plavati, na odprto more, se takoj potunkaš, te pozauha noter, ali se pa zapiješ, ali pa štrik okoli vrata, pa zato, ker ranjene ženske, če ne dela na sebi, če ne spozna, da dela možu včasih krivico, mož je pa posledično, refleksno težek, pa nepodnosljiv, ampak če bi bila ona normalna, mož ne bi bil tak, kakršen je, ker moški zna biti testosteronski, in zdaj jaz bi rekel, tole, zdaj govorim malo brez olepševanja, zato ker hočem biti poučen, streznjujoč, za tiste ženske, ki vedo, da so imeli hud, slab odnos z očetom, tudi z mamo, ali pa cela primarna družina, pa je živela pri babici, pa je lutala od ene tete do druge, pa bila malo v reji. Mislim, take ženske, če se zamislijo, da so ranjene v resnici, mora jeti preden na žene moža, pa vzajme 2 otroka, se mora jeti pogovarjati. Mora to razrešiti, ampak se ne da, zato ker ta uvid lahko je zdravilen ali pa odrešujoč kot talking cure, kot zdravljenje z besedo. Če imaš ti eno mehko disketo, ta malo disketo virusnih podatkov na hard disku. Ampak določene ženske, pa tudi tale Nastasija, glede na to, kar sva zdaj povedala, pa kar mogoče še boš, ona ima zasvinjan cel hard disk in to ne moreš posterapirati, ne moreš, se ne da. Ona pa meni prav, ko jaz rečem, ja to, gospa, se pa ne da, jaz tega ne spremem, jaz sem usmerjena k rešitvam, akcija, ona bi imela akcijo tako, da bi moškega naredila krotkega, ker ona bi živela v odnosu, samo če je odnos dodana vrednost, se pravi, da tam sedi, lezi, tačko, glas, da je prižni kuža in da ji pomaga, da je še bolj lušen živeti, V bistvu interesi moškega je v resnici ne zanimajo. Ona hoče samo sebe izpopolniti in biti v odnosu, ki je plemeniti. Zdaj kaj pa z moško glavo, jo pa ne zanima toliko. Moški pa seveda, če ni otrok, pobere šila in kopita, pa če nimata skupne imovine. Tako da sterapirati se tako zasvinjane psihe ne da. Lahko pa delaš na sebi tako, da se sprašuješ, z nekimi kognitivnimi triki oziroma s čuječnostjo. Sebe vprašaš, zakaj imam jaz te misli, zakaj imam te občutke, zakaj jaz čutim, da je mož, moj mož, ki je čist formalno gledano zelo dober. Vse babe mi ga zavidajo, denar mi da, ne tepe me, ne vara me, tako rekoč proba mi neke želje, ampak ne zna jih pa prebrati, jaz se nima telepatije. In tega moškega bi jaz v žlic vode utopila. Zakaj že?
Zato, ker bi svojega fotra v žlic vode utopila, ker je vsak dan pijan bil, ker je ves denar zapravil, ne? Ker me je pošiljal klečat, ker me je tako rekoč fizično tudi pretepal, ker konec koncev, ko sem bila mehna, mi je vagino gledal, pa bil ginekolog. Ne? In če bi ona to motrila, prišla do določenih uvidov, se ji ne bi bilo treba ločiti in ta dva otroka bi vsak dan imela fotra pa mamico, ne? Tudi očeta. Ne? Skratka, tokle mogoče, zdaj pa, zdaj še ti dodej, no, ker imaš ta življenje pis pred sabo. Ne? No, če se morda malo vrneva nazaj na začetek k moškim, Nastasja tarna, da je edino področje, ki ne gre najbolj od rok, partnerstvo. Želi si prijetnega partnerja, s katerim bi se lahko pogovarjala o vseh stvarih, aktivno preživljala prosti čas, potovala skupaj, si bila v oporo v slabih trenutkih in si delila lepe trenutke. Njen osnovni kriterij pa je, da mora partnerstvo dajati plus njenemu trenutnemu življenju, to, kar si že omenil, njenemu trenutnemu življenju, seveda, ki je že tako lepo. Nastasja pravi, da če ji partnerstvo njeno trenutno lepo življenje kvari, potem takega partnerstva ne potrebuje. No, jaz bi rekla, da je to dejansko zelo egoistično razmišljanje. Tudi meni se zdi nekoliko falična, možata ženska, zdi se, da mora biti res vse po njenem. Ja, saj to je njena strategija preživetja. Zdaj si ti prebrala njen življenjepis, ona je tudi ubesedila to. Jaz sem skozi pogovor, mi je iste stvari govorila, zato sem si izpisal pa povedal. Ne. Zdaj, star balkanski pregovor, ne, reče, hoče, da se jebe ali da ji ne uđe. Ne. Mislim, to se ne da tako, da bo imela po svoji želji sformatiranega, rekel, moškega, da je tam hlapec ali sužen, ne vem kaj, da bo ona blestela in on bo bil pa krotek. Mislim, moški taki niso, ne? Ja, taki so tam za sužnja v sadomazo praksah. Ko rab tam dominantno žensko, da ga malo kaznuje, malo ga focne, ponižuje, ne? Ok, v seksu, ampak nekateri imajo take tendence, tudi v partnerskem življenju, ampak če ti moški, če je oče tvojim otrokom, bo ta moški znal potrpeti te, bi rekel, mogoče se malo zapije, dobi kako ljubico, da lahko sploh preživi, ker s tako babo se ne da živeti, ampak če imaš pa otroke, pa daš pa na vago, kaj imam zdaj jaz raj? Svojo srečo, pa peace of mind, ali imam raje normalne otroke? Normalen moški bo zbral, da ima raje normalne otroke in boš požvečil vse, kar ti ona po kilo dreka boš požaril, kar ti baba naserje. In obratno, tudi ženske vedo, da bi nagnala tistega psihopatskega moškega, ampak je pa dober oče njunim otrokom in požre ves drek, ki ga on naserje. To je moralno prav. Ne? Bi rekel za otroke, ker čez 20 let bo te otroci nekje v odraslosti in bo imeli dovolj trdno psiho, ne bo imeli, ne vem, tesnobe, paničnih napadov, bojo imeli samozavest, ne? Če je oče dober, če je pa še dober kot oče, potem pa včasih pa rešitev je neminovna, ne? Se pravi, raj ne se ločiti, ampak tam se pa ne da drugače, kot da se ločimo, ne? Skratka, sicer pa te moški, s katerim bi zdaj imela odnos, ne, pa to pobere šila in kopita, če dobiš dotakolo, ne, ki bi rada tebe prikrojila, da bi bil tam nek, rekel, bogljivi hlapec, izpolnjuješ njej želje, sam pa nimaš neke avtonomne volje. Zdaj malo govorim paradigmatsko, ne. Zdaj tale Nastasja verjetno ni čist taka, kako jaz govorim, ne, zdaj se za glavo drži, ko tale podcast posluša. Jaz upam, da ni zdaj tam vsem kolegom povedal, zdaj sem pa šla v Odepu, ne, bo pa posnel podcast z mano, ne, in pa bojo, mislim, takole te je profiliral, ne gre za to, gre za to, da bi jaz želel biti poučen za mlade pare, ki ne vedo, kako se jim otroštvo vrača, da morajo pogledati svoje otroštvo, pa še imeti pogled v otroštvo svojega partnerja, partnerice, ne, in potem se skupaj odločiti, pejmo se posvetovati k nekomu, paste, ne kar k nekomu, ker sodobni psihoterapeuti to ni, da ni, kako so slabi, licencirani, ne, to, ko meni pari govorijo, kam so hodili, joj,
Pa bom raj tiho glede tega. Mogoče, če zdaj pa vendarle tale posnetek še 4. ali kjer je že, da ga spustiš, pa da vidimo. Vi morate verjeti, da tukaj sedaj se vam nekaj dogaja. Ampak jedro vašega dogajanja je vaše otroštvo in odnosi, ki ste jih vi kot deklica imeli s starši. Najprej z mamo in tisti odnos je bil nevaren, dezorientiran po Johnu Bowlbyu pa Mary Ainsworth, to sta 2 raziskovalca, ki sta proučevala, kako zaznamovani otroci s slabim odnosom z mamo zjebejo vse odnose, ki jih imajo potem z ljudmi. Uvid, tudi odnos z očetom vam pa obeta, ko vi spoznate, da se vam nek občutek nelagodja ali pa strahu, neprijetnosti, kot simptom, temu se reče simptom, se pravi nezavedno jedro, neko simptomatsko dogajanje imate in ko ga vi spoznate, se ta simptom umiri, se pravi ni tako intenzivno čutenje, pa rečete, zdaj pa čutim pa drugače, ker sem spoznala. Ampak to spoznanje vam more načeloma servirati avtoriteta. Se pravi, jaz sem zdaj tip pogovora, ko ga jaz vodim z vami, je take vrste, da bi vi lahko spoznali, da dejansko ste vi tam nekaj imeli z očetom na tak način in ste se bali, ali pa nekaj povežete v svoji glavi in to spoznanje, jaz sem pa serviram ta fundament, da bi to spoznali. In ker sem jaz avtoriteta, ki nekaj ve, vam bo to spoznanje znotraj svoje glave lahko omogočilo, da bojo vaši občutki boljši in da boste naslednje zveze bolj zapeljali kot prejšnje, ker boste manj sumničavi, manj vas bo strah, ker boste za nazaj ene stvari razumeli. Ampak kot sem rekel, načeloma to posreduje psihoterapeut oziroma neka avtoriteta, lahko pa vi preberete v knjigi in spoznate tam v knjigi neko resnico, ki je zelo podobna neki resnici, ki ste jo vi doživljali. In vam neka, bralna terapija pa delo na sebi omogoči, da sami pridete do vida, pa spoznate in potem je vaše občutenje manj moteče za vas, pa neke odnose z moškimi lahko bolje zapeljete. V svojih odgovorih se mi zdiš tako prepričljiv, da bi predlagala, da si poslušamo še nadaljevanje tvojega prejšnjega odgovora iz prejšnjega konteksta, ker se mi zdiš prav tako teoretsko izjemno zanimiv in udaren. Rekla bi, da si briljantno ubesedil paradigmo čustvovanja, ki jo mnoge ženske pogosto občutijo, torej subjektivno občutijo v odnosu do svojega moškega, ker je tako cel čustev v bistvu so tako cel čustev prejemale od svojih staršev oziroma od svojih očetov, ko so bile še deklice. No, pa si poslušajmo še ta tvoj teoretski traktat. Ja. Lejte, to, kar vi meni govorite, zdaj so 2 stvari pomembni, da jih razumevate. Vi lahko čustvovanje, ki ste ga imeli, ste ga občutili strani staršev do sebe, me niso imeli radi, Vi isto paradigmo v občutju ponavljate z moškimi. Zdaj, če boste vi po tem pogovoru, ko bo za vami prihajal, poskušali razumeti, kaj ste vi v tem prvem, ključnem, najpomembnejšem odnosu s tem vašim možem, bivšim oplojevalcem, očetom vaših otrok doživljali, boste v bistvu, če bi znali motriti svoje čustvovanje, ugotovili, da vi zgolj in samo preslikavate čustva vaših staršev v povezavi s čustvi, ki vam jih nudi oziroma jih vi občutite, ste jih občutili od vašega bivšega moža. Tako psiha deluje. In čustvovanje, ki ste ga imeli, mogoče se ga spomnite, mogoče tudi ne. Recimo neko jezo do očeta, to jezo dežurni krivec sprejme, mož. To so te neke zakonitosti in je dobro za delo na sebi, da se vedno vprašate, ko se vzpostavi neko čustvovanje v vaši zgodbi z moškimi, ali pa vi čutite, kaj moški do vas dela oziroma čustvuje, to vaše občutenje je subjektivno občutenje. Subjektivno občutenje pa vi zastavite po paradigmi, ki ste jo kot deklica začutili od vaših staršev.
vi ste bili tam neljubljeni, recimo, in vam se zdi, da vas moški mogoče nima rad. Ali pa se premalo trudi za vas. Ne? Moški, kaj je, bi rekel takole, jaz sem naredil vse eno od teh vaših bivših, pa ni bila zadovoljna, jaz sem vse naredil. Ne? Vi ste pa čutili, da ni naredil dost. Ne, to občutenje je posledica občutenja, da vaši starši niso do vas naredili dost. Ne? Tale vaš mož je bil pa toliko obseden z vami, da je bil toliko ljubosumen, ne vem, posesiven, vi pa nimate fundamenta, da bi vas nekdo zasipal z ljubeznijo, da bi bil celo ljubosumen. Tega občutka vi ne morete imeti s to primarno družino. Tako da probite za nazaj ene stvari pošlihtati pri sebi tako, da prijete do uvida in spoznate, kaj se vam je v prvem odnosu najpomembnejšem dogajalo, mogoče tudi v prejšnjih dveh, ne vem, ok, prvi fanti ste bili premladi, drugi tudi, ampak ta tretji mož je pa že prejemal neko paradigmo čustvovanja do svojih staršev. In vsi občutki, ki ste jih vi, in to morate delo na sebi, morate meliti na tem, da morate razumevati čustvovanje, ki ste ga vi, oziroma občutke, gojili znotraj tega odnosa zakonskega z vašim bivšim možem. In boste videli, da v bistvu so vaši občutki nasledek čustev, ki ste jih kot deklica imeli, malo so drugačni, simbolno so malo popačeni, ampak zelo podobni. In če so vaša čustva do staršev bila pač kontaminirana s slabimi starši, ne, potem so vaši občutki, bo rekel, tudi neadekvatni oziroma neustrezni v povezavi z moškimi. Subjektivni so. Ena ženska z drugim otroštvom v istih situacijah bi razvila čist druga čustva. Bolj bi se varno počutila, nobenega nelagodja ne bi bilo. Vse tisto negativno, kar vi čutite, je bumerang, refleks na vaše otroštvo pa takratno čustvovanje. A ste približno razumeli, kaj vam čem povedati? Ma super, no, jaz sem sam sebi všeč, moram reči, da ko jaz padem tako v nek trans, ko z nekim entuzijazmom formuliram nek odgovor, ne, bi rekel, iz nezavednega poberem neka znanja, ne, začutim nezavedno tistega, ki je vpleten v celo zgodbo. Ne. In točno to, ne, deklica čuti, sem si malo izpisal še, moževa čustva, tako rekoč na identičen način, kot je deklica čutila očetova čustva, ko je bila tista ranjena duša pri 3, 4, 5, 6 letih ali pa še pozneje. Ne? In tista čustva, ki jih je oče na njo naslavljal, ko jih ona bila deležna, jih potem pa kar spontano od svojega moža čuti na sebi. Pa sploh ni res, njena čustva, občutenja so kontaminirana s tem fotrom. In pa reče, ti me nimaš rad, ne? A ta kmet pa gleda kot tele v nove vrate. Kako to misliš, da te nimam rad? Nikoli mi ne rečeš, da si lepa, da sem lepa. In kako ti ne rečem, kad tam seksama, padem v nezavest, toliko si mi lepa, toliko si mi seksi. Ne? Se pravi, tako kot sem že parkrat tukaj že prej rekel, ne, da se deklica navzame paradigme čustovanja v odnosu do svojega očeta. Ne. Sej tudi sin do mame, ne, pa včasih, če je mama preveč slaba, pa zaznamuje moškega, ne, sina, potem ta moški od svoje žene čuti ena napačna subjektivna čutenja, ker so v resnici to nasledek čutenj, ki jih je sin doživljal od mame, potem pod žene neki čuti, ne. Starši moramo dovolj dobri biti, ne. In zdaj tale Anastasija pa ni imela dovolj dobrih staršev, je pa res, da z nekimi uvidi lahko pride do spoznanja, da je njeno otroštvo ključno za to, da ima kontaminirana čustva v partnerskem odnosu, da so subjektivna čustva. In ta uvid obeta spremembo v občutkih. In če bi bilo samo eno kratko obdobje nekih virusov, so ti uvidi suvereni in spremenijo čustvovanje, ampak tam pa zasvinjan cel hard disk, ne? Je pa težko zgolj z nekimi uvidi vsa čustva predrugačiti. Moraš pa začeti s čuječnostjo, motriti čustva, se kar ne spremenijo, kljub uvidu.
spoznaš, da imaš čutenje tako v otroštvu, ampak je celo otroštvo bilo kontaminirano. Ne? In potem s čuječnostjo to čustvo preformulirati v črva. Ne? Črv, ki ti smeti in tega črva personificiraš in ga pošleš v prekomando, ne? Bod tam zazipan in ne mi smetiti po občutkih. In ta črv tam pa tam nazaj pride. In pa ga kognitivno ga prepoznaš, personificiraš in ga spet pošleš, pa rečeš, to moje čustvo je subjektivno, ne? Zato pa zato. In ga še vedno imam. Ne ugasne to negativno čustvo, ki me moti, spotika odnos. Ampak pol, če ti čuječno obdeluješ to čustvo, se potem na racionalni bazi lahko pametno obnašaš do partnerja. Ne vzrojiš, če ti gre na živce, ker ti rečeš, aha, na živce mi gre partner, ampak ne zato, ker z njim nekaj narobe, ampak ker mi ta fotor še vedno smeti, ker mi je prvih 6 let smetil po čustvih. Ne? In ko to spoznaš, čustvo sicer jeze malo ustane, ampak zbledi in pa tega sivo poprečnega butla ga rehabilitiraš, pa vidiš, pa da je dober očka, te ne tepe, daje ti denar, te dober poseksa. Skratka, za te svoje otroke je treba malo potrpeti tudi v tem partnerskem odnosu. Ne? Mogoče še tale njen citat sem si izpisal. Vse, kar mi moški dajejo, mi je premalo. To je njena dikcija. Vse, kar mi je oče dajal, mi je dal vse skup nič. Zato nimam občutka, da mi moški dajo dovolj, ker mi nič ne dajo. Tak občutek imam. Pa moraš se vprašati, imam tak občutek smela kot deklica. Vse ta moški mi dajo vse. Jaz čutim, da mi premalo da. A zakaj že? Zato, ker sem deklica to čutila do fotra. Ne? To je ta uvid, ki lahko potem to čutenje preformulira, ali si ga pa zgolj zavedaš, pa ga ignoriraš, pa se upravičiš, ker mu skozi težiš, ti meni nič ne daješ. Ta kmet pa gleda kot tele v nove vrate, ker sploh ne ve, o čem govoriš. Ne? Skratka, tokle mogoče. No, tako prišla sva do konca današnjega podcasta. Če vam je bil všeč in če ste se tudi tokrat kaj novega naučili, ga všečkajte in zelo vesela bova, če se tudi naročite na ta kanal. Napišite kakšen komentar ali pa vprašanje za Romana. Če menite, da si to zasluživa, pa nama lahko donirate poljuben znesek prek PayPala. Vse imate spodaj v opisu. Če vaša donacija znaša najmanj 30 €, pa v zahvalo dobite majico Vodebologija. To je vse za danes in lepo se imejte do prihodnjič. Čau.